Mi pogremo dalje. Čas je za primo predajo za stave Eko Face. Vabim na odr lanskoletne zmagovalce. Kje ste? Ekipa, ki je lansko leto zmagala in slavila, tako kot letos Ajdovci, je z nami. To je osnovna šola Jožeta Gorjupa, Kostanjevica na Krki. En aplavz za lanske zmagovalce. Na svojo levo vabim letošnje zmagovalce, ekipo Dolgopolci, osnovna šola Šturje Ajdovščina. Kar pridite k meni, Martin, Sergej, Tjaša in mentorica. Razvijemo zastavo in naj se primo predaja zgodi. Zastava Eko Faca, dejmo raglje vklopiti, trobente, vse kar imate. Še vi si čestitajte novim zmagovalcem. Ines, en mikrofon bi rabil za gospo in učence, da jih kaj vprašam. Učence, da vprašam, takole. Zdaj pa naši Eko Face letošnje zmagovalci. Fotkali se bomo pol še posebej. Zdaj poslušajte kakšen nasvet mogoče od lanskoletnih zmagovalcev, kako je bilo biti v koži zmagovalca in kakšen je recimo vaš nasvet za novopečene zmagovalce. Ja, dobro je biti zmagovalc, ne? Pa predvsem tukaj vidiš, da je še kdo skrbi za okolje, tako da so tudi novi zmagovalci, da čim zmeram več se jih prijavlja. Ja, dobro. Kaj se je recimo v tem letu dogajalo po zmagi, z vašo zastavo recimo? Kje je visela v šoli? V vitrini. V vitrini? Ja. Bo vaša tudi v vitrini? Boste še razmislili, se niste še privadili, ne, na to pozicijo. Kaj se je pa dogajalo z Eko znanjem? Ste izvedli še kakšen projekt ali še kaj? Ja, čez celo šolsko leto tudi, ja. Čez celo šolsko leto, kot prava Eko šola. Torej, hvala lanskim zmagovalcem iz Kostanjevice pri Krki in pa čestitke letošnjim. Hvala vam. Zdaj vabim, da se mi na odru pridružijo še drugo in pa tretja uvrščena ekipa, kar ostanete tukaj z nami. Recimo, komu damo? Ti, Andrej, si izgovoren. Mej v roki. Tako, z nami so nazaj tretji uvrščeni, prva osnovna šola Murska Sobota, osnovna šola Martin Krpan na drugem mestu iz Ljubljane in pa osnovna šola Šturje Ajdovščina na prvem. In kaj zdaj sledi? Dobro poslušajte. To pa tišina, ker sledi eno res lepo presenečenje in dragocene nagrade. Namreč zmagovalne ekipe bodo prejele tudi praktične nagrade, ki jih prispeva Telekom Slovenije, partner Eko šole pri projektu Eko Quiz. Zmagovalna ekipa, torej osnovna šola Šturje Ajdovščina, vsi člani, boste prejeli iPode Nano. Drugo uvrščena in tretja uvrščena ekipa, prav tako za vse tekmovalce, iPode Shuffle. Dobar, ne, Andrej, kaj praviš? Kaj če bi še mi dobili iPod Nano? Mega, hudo, kako rečete zdaj? A? Bomo dali mikrofon bolj skromnim prekmurskim otrokom. Kaj pravite? Neverjetno, kaj? Gledam. Neverjetno, evo. Neverjetno, hvala, no, tako, super. Tako. Super. V Eko torbah pa se skriva še presenečen za naše Eko Face. Zdaj pa vabim na odr predsednika uprave Telekoma Slovenije, gospoda Ivico Krančeviča, ki nas je počastil svojim obiskom.
da se nam pridruži na odru. Gospod Krančević, pozdravljeni. Hvala, da ste z nami. Hvala za celotno sodelovanje, ki je več kot bogato, bi se reklo. In beseda je vaša. Izvolite. Dobar dan in lepo zdrav ponovno vsem skupaj. Moja dožnost je, poleg tega, kar smo zdaj slišali nagrad, da vam spregovorim še nekaj besed, da vam ne bi dogovoril o prihodkih, o storitvah in o izgubi, so mi pripravili en plonk listek, ki ga bom zdaj spridom uporabil. Torej, drage šolarke, dragi šolari, učitelji, mentori, spoštovani državni sekretar, ta ekokviz že 3 leta ustvarja ekoface s pomočjo interneta, s pomočjo Telekomovega interneta, na kar smo posebej ponosni. Danes si recimo takega tekmovanja pravzaprav brez interneta ne bi mogli več niti predstavljati. V Telekomu Slovenije smo zato veseli, da ste ekoface vzor svojim šolskim vrstnikom in prijateljem, da ste navdih za še mlajše generacije, ki prihajajo, in da ste neke vrste ambasadori okoljskih izzivov, ki so pred nami in ki so če dalje večji. Zato si zaslužite vse spoštovanje, tudi nas starejših. Seveda s pomočjo interneta je tekmovanje v ekokvizu postalo hitrejše in enostavnejše, pa tudi bolj zabavno. V taki obliki je tudi učenje bolj timsko in vas vse bolj povezuje. S prenosom kviza na splet pa smo seveda se izognili tudi klasičnemu tiskanju obsežnih gradiv in seveda tudi na tak način obvarovali naše okolje. Na koncu mi dovolite, da čestitam vsem 3700 sodelujočim šolarjem, ki prihajate iz 170 osnovnih šol in ste sodelovali v letošnjem tekmovanju. Seveda grejo iskrene čestitke predvsem finalistom in prav posebne eko čestitke letošnjim zmagovalcem. Želim vse skupaj, da ostanete še naprej vzorne ekoface, pa seveda veliko uspeha tudi v šoli, ker se bliža konec šolskega leta, pri vaših prostočasnih aktivnostih s prijatelji in seveda tudi doma. Hvala lepa vsem skupaj. Živeli. Hvala vam, gospod Krančević. Jaz vas prosim, če še trenutek počakate, da seveda s pomočjo hostes podelite našim finalistom oziroma zmagovalcem že prej omenjene nagrade, potem pa razkrijem še novo presenečenje. Izvolite, gospodične. Za 3. mesto so tukaj naši Prekmurci. Takole, aplavz za Prekmurce. Sedaj pa gospod Krančević, drugo uvrščenim Ljubljančanom, osnovna šola Martina Krpana je to. In pa še ekoface, najprej aplavz za Martina Krpana seveda. In pa... Martin Krpan ima še dan danes največ navijačev, veste, v Sloveniji. Ja. Ukvarjal se z donosnim biznisom, točno tako, švercanjem po domače, oziroma prodajo soli. In pa še nagrade zmagovalcem, to so naše ekoface 2011, osnovna šola Šturje, Ajdovščina.